V ponedeljek 6. novembra sta bila v državnem zboru pred preiskovalno komisijo o ugotavljanju zlorab v slovenskem bančnem sistemu kot priči zaslišana nekdanja predsednika vlade Janez Janša in Alenka Bratušek. Predsednik Slovenske demokratske stranke Janez Janša je bil na položaju predsednika vlade dvakrat. Prvič v letih od 2004 do 2008, drugič pa od februarja 2012 do marca 2013. Na zaslišanju je najprej poudaril, da smo bili slovenski davkoplačevalci že dvakrat v samostojni Sloveniji primorani sanirati državne banke in da se to lahko kaj kmalu zgodi že tretjič, če ne bomo končno ugotovili, zakaj je do tega prišlo. Po njegovih besedah je oblast v Sloveniji že v času prve sanacije bank namerno opustila dolžno ravnanje, da ugotovi vzroke za bankrot in da sankcionira tiste, ki so odgovorni, da je do njega prišlo. Ni skrivnost, da so bili za svoje kriminalno početje celo nagrajeni s prenekaterimi funkcijami. Oblast v Sloveniji v času, ko se je izvajala prva sanacija bank, je zanemarila, in to po mojem mnenju namerno, dolžnost, da ugotovi vzroke za prvi bankrot slovenskih državnih bank, sankcionira odgovorne, predvsem pa, da te odgovorne izloči iz odločanja v Slovenski centralni banki in v komercialnih bankah v državni lasti. To se ni zgodilo, tako da so pravzaprav isti ljudje, ki so botrovali prvemu ropu slovenskih državnih bank konec 80. in začetku 90. let prejšnjega stoletja, vedrili in oblačili v slovenskem bančnem sistemu, pa tudi pri regulatorju in nadzorniku še naprej in pravzaprav z enakimi ali pa enakimi in deloma podobnimi metodami pripeljali slovensko bančništvo v položaj, ko je bila potrebna ponovna sanacija. Dejal je, da se preiskovalna komisija pod vodstvom poslanca Slovenske demokratske stranke dr. Anžeta Logarja s svojim delom gotovo vsaj trudi preprečiti, da bi se zgodil ponovni rop slovenskih državnih bank. Levičarski funkcionarji, ki so prav tako pričali pred preiskovalno komisijo, nikoli niso pripravljeni spregovoriti o konkretnih imenih in priimkih, ker je krivdo pač težko priznati, ko je tvoja lastna. Janša pa je nasprotno znova dokazal, da je desnici mar zgolj za dejstva in konkretna imena odgovornih, ker je pač zdravo razumsko, to je edini način, da se v prihodnje nov morebiten rop prepreči. Pripravljam se odgovarjati na vsa vprašanja, tudi zelo konkretna, tudi z imeni, ker je to edini način, da se tej ponovitveni nevarnosti tretjega ropa v prihodnjem desetletju izognem. O tem seveda ni govoril zgolj v teoriji, temveč je postregel z nekaj konkretnimi imeni. Dejal je, da so isti ljudje, ki so odgovorni za prvi rop slovenskih bank v 90. letih prejšnjega stoletja, odgovorni tudi za drugega. In da so to ljudje, ki že od samih začetkov naše države oziroma še iz časa pred njenim nastankom, iz ozadja v veliki meri vplivajo na stanje v državi. Zdaj, ljudje, ki so vedrini oblačili v slovenskem bančnem sistemu, o prvem in veliki meri tudi o drugem ropu, so deloma vidni izpostavljeni, deloma so bili tukaj zaslišani, deloma pa so seveda pač delovali v ozadju. Njihova vloga je bila manj vidna, so pa imeli zelo velik vpliv. Kot enega izmed neposredno odgovornih za prvi in drugi rop slovenskih bank je Janša najprej izpostavil Hermana Rigelnika, enega izmed ustanoviteljev Kučanovega foruma 21 in nekdanjega predsednika nadzornega sveta Ljubljanske banke. Eno od imen, ki je tukaj igralo ključno vlogo, bom rekel, v prvem, pa tudi drugem ropu slovenskih državnih bank, je Herman Rigelnik. Herman Rigelnik je predsednik nadzornega sveta Ljubljanske banke v času, ko je Slovenija postajala samostojna država, v času Demosove vlade. Spomnim se, da je takrat na vladi finančni minister, že drugi, mislim, da je to Dušan Šešok, predlagal, da bi glede na to, da je država Slovenija največji rekel, deležnik in praktično lastnik
Ljubljanske banke, takrat še ni bila nova, ampak je Ljubljanska banka, da bi se spodobilo, da je finančni minister predsednik nadzornega sveta. Potem je bilo pa glasovanje na nadzornem svetu Ljubljanske banke in finančni minister Demosove vlade je dobil en glas svoj. In gospod Rigelnik je ostal naprej in tudi uprava je pač ostala takšna, kot je bila, ali pa so se zarotirali med sabo. Ne. Tukaj je šlo za rekel, krožno bančništvo ali pa finančništvo, ki smo ga pol spremljali vse do danes in ga še vedno spremljamo. Torej, toliko o tem, kdo je imel oblast v slovenskem bančništvu v času tega prehoda in kdo je neposredno odgovoren za tisti prvi rop slovenskih bank. Kot ključna akterja pri ropanju slovenskih bank je navedel še Dušana Šinigoja, zadnjega predsednika izvršnega sveta Socialistične republike Slovenije in Andreja Hazabenta, nekdanjega člana uprave Nove Ljubljanske banke. Poudaril je, da so bili funkcionarji prejšnjega režima za nagrado postavljeni na udobne položaje znotraj državnih bank in podjetij, ki jih prenekateri zasedajo še danes. Dušan Šinigoj, ki je bil zadnji socialistični predsednik izvršnega sveta, je postal, pomislite, direktor Goriške banke. Ta banka je izvrtala relativno vzeto eno na največjih bančnih finančnih lukenj v slovenski bančni sistem. Tudi nekateri drugi člani tega izvršnega sveta so se porazdelili potem po bankah in nekaterih državnih podjetij, ter vedrili in oblačili še naprej. Zdaj, drugo tako ime iz tistega časa je gospod Hazabent, ki je bil v prvi sanaciji slovenskega bančnega sistema precej izpostavljen, predvsem v zvezi s Tamom, ampak ni prišlo do nobene tožilske ali pa sodne intervencije v tem zvezi, do nobenega resnega ugotavljanja odgovornosti in on je kasneje vedril in oblačil v slovenskem bančnem sistemu tudi, ko se je kotila ta druga bančna luknja. Isti ljudje ali pa njihovi neposredni izbranci, iste prakse in iste posledice. Opozoril je na problem, da so bili ljudje, ki danes navidezno preiskujejo bančno luknjo, sami udeleženi v procesu, ko se jo je ustvarjalo in da sta ustvarjanje in hkrati preiskovanje bančne luknje dostikrat kar družinski posel. Če se ljudi, ki so rekel, neposredno povezani z banksteri in danes delujejo na tožilstvih, v policiji, v sodstvu, nekako ne izloči iz tega ugotavljanja odgovornosti, bodo zadeve ostale na ravni političnih ugotovitev te preiskovalne komisije, naprej se pa enostavno ne bo šlo. Ne. Znanih je na desetine primerov, ko je pač eden od zakoncev zaposlen v en ali pa drugi državni banki, drugi je sodnik ali pa sodnica, praviloma sodnica, tretji je na tožilstvu, četrti v policiji in tako naprej. In je to, mu rekel, delanje bančne luknje in preiskava bančne luknje je v mnogih primerih družinski posel. Ne samo, da se lahko v okviru neke interesne skupine vse zmenijo, ampak se to običajno zmenijo tudi na kakšnih širših sestankih žlahte oziroma sorodstva. Predsednik preiskovalne komisije dr. Anže Logar se je zaradi morebitnega konflikta interesov in zasliševanja Janeza Janše izločil. Zato so mu vprašanja zastavljali člani komisije. Bojan Dobovšek iz poslanske skupine nepovezanih poslancev je Janšo poprašal po morebitnih pritiskih, ki naj bi ga nanj kot takratnega predsednika vlade izvajali mediji. Zdravorazumsko je odgovoril, da je bil on tisti, ki je izvajal pritiske in sicer na resorne ministre, da opravijo svoje delo. Mene zanima vaš pogled na to, kakšni pritiski so bili vršeni, če so bili tudi na vas vršeni, kakšni pritiski pa kako vi vidite te vplive? No, verjetno mislite na čas, ko sem bil predsednik vlade. Zdaj, takrat je bila bolj slika obratna. Jaz sem izvajal pritiske na odgovorne ministre in ostale, da se nekatere stvari uredijo.
Janša je povedal, da poročila Nove Ljubljanske banke niso bila v skladu z dejanskim stanjem in da je vodstvo to vztrajno zanikalo. Zato je bil takrat podan predlog, da se tedanjega predsednika uprave Nove Ljubljanske banke Marjana Kramarja razreši. Vendar predlog na glasovanju nadzornega sveta banke ni bil podprt. Dobivali smo signale iz različnih verov, recimo, da je stanje v Novi Ljubljanski banki drugačno od tega, kar se prikazuje v rednih poročilih. Minister za finance je opravil nekaj razgovorov z vodstvom Novi Ljubljanske banke, ker so vse to tajili, ampak precej neprepričljivo. Zato je bila potem dan predlog za zamenjavo. Za zamenjavo predsednika uprave gospoda Kramarja. Nadzorni svet je o tem glasoval, in glasovanje, kljub temu, da je bila država večinski lastnik, ni bilo uspešno. Proti predlogu je glasovala članica nadzornega sveta iz Ministrstva za finance, se pravi oseba, ki je bila neposredno podrejena ministru. Ko je šlo za res, so se zadeve končale na zelo konkretnih stvareh, se pravi na glasovanju. Na očitke, da prva vlada Janeza Janše zaradi napačne politike nosi krivdo za posledično drugo sanacijo bančnega sistema, je Janša odvrnil, da so takrat zasledovali kriterije zahtevane za vstop Slovenije v evroobmočje in da je vlada vse te kriterije tudi dosegla. Poudaril je, da je Banka Slovenije regulator in da vlada na odločitve regulatorja ni mogla vplivati. Prav tako je spomnil na dejstvo, da je bilo leto 2007 edino v samostojni Sloveniji, ko je bil dosežen proračun. Mnogi od zaslišanih na naši preiskovalni komisiji, pa tudi zunaj nje, med vzroki za potrebo po drugo dokapitalizacijo, vidijo tudi napačno makroekonomsko politiko v času vaše prve vlade, torej od 2004 do 2008. Kar se tiče fiskalne politike v času naše vlade, je bila ta v večjem delu tega mandata usmerjena v doseganje kriterijev za vstop Slovenije v evroobmočje. Do zadnjega smo se v prvem delu mandata, do zadnje sekunde smo se borili, da bili uspešni. In Slovenija je bila uspešna edina izmed treh ali štirih kandidat, ki so si takrat želeli prevzeti evro. Samo Slovenija je to uspelo. Doseči kriterije glede dolga, glede makroekonomske stabilnosti, glede proračunskega primanjkljaja in glede inflacije. Ni vlada tista, ki določa obseg denarja v obtoku komercialnih bank. To je Banka Slovenije. Banka Slovenije je regulator. In na odločitve Banke Slovenije vlada ni imela nikakršnega vpliva. Vlada se je trudila, da je odpravila proračunski primanjkljaj, in ga je. Leta 2007 je tako edino leto v slovenski zgodovini z proračunskim presežkom. Dejal je še, da si je vlada ves čas prizadevala pridobiti podrobne podatke o stanju v slovenskem bančnem sistemu, vendar da teh strani Banke Slovenije niso dobili. Še več, na pogovoru z guvernerjem Banke Slovenije v tistem času Markom Krancem, ki ga je tja postavila LDS oziroma Gregor Golobič, je bilo v strani vodstva banke izrečeno celo, da kakršnokoli pisanje v medijih, ki kakorkoli demantira njihove vztrajne trditve, da je z bančnim sistemom vse v najlepšem redu, zgolj škoduje. Vlada se je trudila pridobiti relevantne podatke, zdaj ko smo pripravljali znameniti ZUJF, je ministrstvo za finance želelo vedeti tudi, kakšno je stanje v bančnem sistemu, v podrobnosti. Teh podatkov nismo dobili. Na pogovoru z guvernerjem Banke Slovenije, gospodom Krancem, je bilo rečeno, da vsaka izjava, ki relativizira njihove izjave, da je vse v redu v bančnem sistemu, zgolj povzroča paniko, da bo zaradi teh izjav nastal problem in tako naprej. Da to, da časnik Finance piše o nekaterih problemih, samo škodi vsem in tako naprej.
Na tem istem sestanku z guvernerjem Banke Slovenije Markom Krancem je ta predlagal, da se privatno Faktor banko, ki je strmoglavljala, priključi državni novi KBM. Janša kot tedanji predsednik vlade in takratni minister za finance Andrej Bajuk sta temu seveda nasprotovala, saj da naj gre banka v zasebni lasti, če ni zmožna več poslovati, preprosto v stečaj, ne pa da se na način Krančevega predloga za sanacijo zasebne banke krade denar davkoplačevalcev. Hkrati je Banka Slovenije na tem istem sestanku želela soglasje vlade oziroma lastnika za pripojitev Faktor banke Novi kreditni banki Maribor. Takrat se je tudi javno pisalo, da je Faktor banka globoko v rdečih številkah. Država ni bila lastnik oziroma to je bila privatna banka. Zaradi tega to za vlado ni bila neka velika skrb. Banka Slovenije se je nasprotno s tem zelo veliko ukvarjala in guverner je prišel z idejo, da se problem reši tako, da se pač privatna banka, ki je v rdečih številkah, pripoji državni banki, ki bo to sanirala, če pa ne bo sanirala, bodo pa davkoplačevalci sanirali državno banko in s tem tudi to privatno banko. Mi da so se oba z finančnim ministrom temu odločno uprla, zdaj, če gre za privatno banko in ne more poslovati na trgu, ne gre v stečaj. In so to guvernerju, mislim, da je bil zraven tudi en viceguverner, jasno povedala. Zelo zanimiva reakcija predstavnikov Banke Slovenije. Rekla sta, veste, ta banka ne more iti kar tako v stečaj. Ima zelo pomembne komitente. Jaz sem rekel, gledajte, sej, če smo varčevalci, država ita garantira za vloge nad 100 tisoč evrov, to ne more biti problem. Mene, ste rekli, imajo večje vloge. Imajo večje vloge. In zdaj, kot smo videli kasneje, Faktor banka ni šlo v stečaj. Predstavniki obeh takrat največjih državnih bank, torej Nove Ljubljanske banke in Nove kreditne banke Maribor in vodstvo Banke Slovenije so dejansko stanje v slovenskem bančnem sistemu ves čas ustrajno zanikali. Vladi pod vodstvom Janeza Janše predstavniki Banke Slovenije niso dali vpogled nikakršnih podatkov o stanju bančnega sistema. Prve informacije je vlada pridobila šele od Evropske komisije. Je potem bilo potrebno skoraj izredno stanje, da je vlada dobila podatke od Banke Slovenije. Najprej pa smo začetne podatke o realnem stanju v slovenskem bančnem sistemu pridobili od Evropske komisije. Zdaj, na tem sestanku in tudi na sestankih, ki jih je imel minister za finance z predstavniki bančnega sistema in Banke Slovenije se je stanje dosledno zanikalo. Priznavali so manjše probleme, manjše napake, vendar pa niti predstavniki obeh največjih bank, niti predstavniki Banke Slovenije niso pristajali na tezo, da bo potrebna sanacija, da je problem tako resen, da bo potrebna sanacija. V času druge vlade Janeza Janše leta 2012 je vlada prejela poročilo Banke Slovenije o stanju v slovenskih bankah, kjer so bili našteti slabi krediti, zaradi katerih sta se Nova Ljubljanska banka in Nova kreditna banka Maribor več kot očitno utapljali. Janša je dejal, da iz poročila to ni bilo jasno razvidno in da so želeli na Banki Slovenije vse skupaj prikriti. O tem, da je to neizpodbitna resnica, priča obrazec, ki ga je Janša prejel skupaj s poročilom, na katerem je pisalo, da z vsebino poročila ne sme seznaniti nikogar. Janša tega protizakonitega ukaza ni upošteval in je obvestil pristojne organe, vendar od takrat do danes niso mignili s prstom. In če ne bi bilo preiskovalne komisije, ki jo vodi dr. Anže Logar, še danes o marsikateri, milo rečeno, nepravilnosti ne bi niti vedeli. Hkrati s tem poročilom, ki sem ga jaz dobil osebno po kurirju za spremstvo in tako naprej, priložen mi tudi obrazec, kjer je pisalo, da prejemnik tega poročila, se pravi predsednik vlade, z vsebino tega poročila ne sme se znati nikomor, nikogar. Seveda je bil popolnoma nezakonit, jasno, da je da gre za poročilo o stanju, v katerem mora biti obveščen minister za finance, obveščena mora biti vlada in seveda, kot je izhajalo iz tistega poročila, obveščeno mora biti tožilstvo, policija, KPK
In jaz sem tisto obrazec dopisal vse te prejemnike, naredili smo 5 kopij in poslali to tožilstvu, policiji in mislim, da komisiji za preprečevanje korupcije. To je bilo sredi leta 2012, se pravi pred 5 leti. V teh 5 letih se jaz ne spomnim, da bi katerakoli od teh institucij resno obravnavala vsaj enega od 10 najtežjih primerov, ki so v tem poročilu navedeni. Vi ste prva institucija, ki se s tem ukvarja. Janša je na zablode, da je prva vlada pod njegovim vodstvom zakonom omogočila tajkunske kredite in s tem posledično povzročila bančno luknjo, odgovoril tako, da je postregel s konkretnimi podatki, ki dokazujejo nasprotno. Poudaril je, da vlada s podeljevanjem kreditov nima oziroma ne sme imeti nič, kot je to nasprotno bilo mogoče v času levih vlad. Izpostavil je, da problem ni zakonodaja, temveč ljudje na položajih, ki takšne kredite v slogu Jankovičevih stožic omogoča. Zakaj je vlada dovoljevala to prehodno obdobje od 2006-2 do 2008, da so se lahko najemali tajkunski krediti in s tem, po mojem razumevanju, dejansko omogočala tudi to velik del bančne luknje, o kateri se danes pogovarjamo? Naša vlada v mandatu 2004-2008 je odgovorna, da se je dolg slovenske države zmanjšal je 24 na 22% bruto domačega proizvoda. Potem je prišla vaša vlada pod vodstvom gospoda Pahorja, ki je pa ta dolg povišala iz 22 na 75%, če se ne motim. Daleč največje povečanje državnega dolga v zgodovini katerekoli evropske države, odkar Evropska unija obstaja. Glejte, vi lahko tukaj govorite, kar hočete, ampak potem ali boste vi najeli kredit ali ne, ne odloča vlada, vlada tudi ne odloča, ali ga boste vrnili ali ne, sami ga boste morali vrniti. Ne. To ni stvar vlade v tržnem gospodarstvu. Tudi za gospodarske subjekte to ni stvar vlade. Tajkunski krediti niso posledica zakonodaje. Jaz pa znam ogromno podjetnikov, ki so takrat želeli dobiti kredite, pa jih niso dobili. Nihče ni mogel dobiti takega kredita. Nihče ni mogel, tako kot gospod Janković, poklicati gospoda Kramarja ali pa gospoda Kovačiča, pa zahtevati kredit, kot je on zahteval kredit za Stožice. Ni problem v zakonu, problem so te klientelistične povezave v Sloveniji, ki so povzročile prvo in tudi drugo bančno luknjo. Zdaj že nekaj let, ne, odkar je ta bančna luknja očitna, pa odkar je pritisk vsaj dela javnosti, da bi se to raziskalo, obstajajo napori, ki so če dalje bolj glasni, da bi se za vse to okrivila zakonodaja. Češ, zakon je to dovoljeval, pa ne, zakonu je pisalo, da se lahko podeljuje slabi krediti, gledajte, nobenem zakonu to ni pisalo. Zakoni niso odgovorni za to. Tisti, ki so to podeljevali, povezave, ki so to omogočile, so pravi vzrok in odgovorno za to. Janka Vebra iz Socialnih demokratov je spomnil na dejstvo, da se je slabe kredite podeljevalo tudi takrat, ko je bila finančna kriza najhujša in sicer v času vlade Boruta Pahorja. Čeprav naj po Vebrovi dikciji takrat zakon tega ne bi več omogočal. V tistem času je bilo mogoče, da je Zoran Janković klicaril bankirje in vlado ter jih prosil za kredit za Stožice. Pravite, da je bila ta klauzula zakona razveljavljena začetkom leta 2008, ne, se pravi še v času mandata naše vlade. Ampak, gledajte, slabi krediti so se še vedno podeljevali, ne, tudi v času največje finančne krize. Zdaj, najbrž se oba strinjava, da je bil kredit za Stožice tajkunski kredit, ali ni bil. Če, mislim, to je vaš terminus. Ne. Kolikor vem, je Janković klicaril po slovenskih bankah leta 2009. Ko zakon naj tega ne bi več dopuščal, pa se je to vseeno zgodilo. Zdaj, kako si pa vi to razlagate pol. Zagotovo je pač omrežje, ki je in še vedno vedri v slovenskem bančnem sistemu, naredilo vse preko svojih lovk in povezav, tudi v času naše vlade so to poskušali absolutno, ne, je to jasno.
da bi bila regulativa njim čim bolj naklonjena. Ni zakonodaja kriva. Ne. Krivi so tisti, ki so v vsakem konkretnem primeru sprejeli odločitve, ki so škodovali slovenski bančni sistem in posredno slovenske davkoplačevalce, in tisti morajo odgovarjati. Izpostavil je še dejstvo, da znotraj bančnega sistema že ves čas krožijo eni in isti ljudje, ki se zgolj prekladajo z enega položaja na drugega. In dokler bo temu tako, se bo težko kaj spremenilo. In tudi kroženje kadrov, iz vodstva Banke Slovenije v vodstva komercialnih bank in nazaj, je najmanj incestno. Ljudje so bili guvernerji ali pa viceguvernerji na Banki Slovenije, potem pa so postali šefi uprav, člani nadzornih svetov, ljudje odgovorni za nespornost poslovanja v komercialnih bankah. Lahko gremo po konkretnih imenih in vidimo, da je šlo tukaj za izjemno prepleteno, krožno, zdaj je te vladi SMC je zelo popularen termin krožno gospodarstvo. Zdaj, v tem našem konkretnem primeru je šlo za krožno bančništvo. Alenka Bratušek je bila na položaju predsednice vlade od marca 2013 do septembra 2014, ko je 2 meseca pred nastopom mandata zaradi postopka Komisije za preprečevanje korupcije proti Zoranu Jankoviču prevzela vodenje njegove Pozitivne Slovenije. Na zaslišanju je zopet dokazala, v čem Levica najbolj blesti. Medtem ko Janez Janša navaja natančne spomine izpred desetletja, pa je pri Bratuškovi, tako kot je to v navadi pri ostalih levičarskih funkcionarjih in politikih, ven udarila huda demenca. Tudi najbolj osnovnih stvari se Bratuškova preprosto ne spomni, se je pa lepo naučila levičarskega pamfleta, jaz sem delala vse dobro, vsega slabega je kriv Janez Janša. Se pa strinja, da vlada Boruta Pahorja pri sanaciji bančnega sistema ni ukrepala niti pravočasno, niti ustrezno. Prav tako je dejala, da se je v času njene vlade sanacijo že hudo mudilo. Če primerjam pričanje gospoda Čufarja in njegove izjave in tudi stališče Banke Slovenije, ki je v poročilu leta 2015 zapisala, da so druge države sanirale banke bistveno prej kot Slovenija, se je v bistvu Sloveniji takrat mudilo, se vam zdi, da se je mudilo v letih 2009-2010 sanirati bančni sistem, ali je lahko čakala? Nekaj se je ukrepalo, ampak očitno ne z ne dovolj hitro in ne dovolj z ne dovolj denarja, da bi požar v celoti pogasili. Se je mudilo tudi v vašem času? Zato, da smo dobili denar za vse to, je seveda bilo potrebno hitro ukrepanje. Zato ni bilo časa spreminjati smeri, ki jo je izbrala vlada pred mano, pa s tem ne govorim, da je bila pot napačna. Marca 2013, ko sem prevzela vodenje vlade, res ni bilo več časa za kakršnokoli spreminjanje smeri. Če je kot predsednica vlade sestankovala s kakšnimi bankirji ali ne, tega se Bratuškova enostavno ne spomni. Je pa dodala, da ne bi bilo nič narobe, če bi to počela. Ste se kot predsednica vlade pogosto sestali z bankirji? Pravzaprav ne vem, če sem se sploh sestala s katerim, zdaj bi mogla zelo pomisliti. No. Imate informacije, se z njimi sestajal na skupnih tedenskih sestankih, ne vem, predsednik vlade, minister za finance? Minister za finance, vem, da je bil član Sveta banke Slovenije, če se je z njimi tam srečeval, koliko se je srečeval z njimi, ne vem, ampak zato, da smo dobili, nič ni narobe, tudi če se je in tudi če bi se jaz sestajala z bankirji, ker je to takrat bila ključna naloga, ne, da rešimo bančni sistem. Bratuškova se ne spomni niti tega, kdo jo je predlagal za mandatarko. Kasneje se je domislila odgovora, da je bila to skupna odločitev. Po njenih besedah je Zoran Janković želel, da bi položaj predsednika vlade prevzel nekdo zunaj njegove stranke. Če je imela njegovo podporo ali ne, ni znala povedati. Kdo je prvi predlagal, da postanete kandidatka za predsednico vlade? Se ne spomnim. To dobro veste, da
Zdaj, če vprašam, kdo je Janezu Janši prvi predlagal, da postane leta 2011, ko ni zmagal na volitvah, se vi spomnite? Zdaj, on je bil predsednik stranke, to je razlika, vi niste bili. Jaz sem pa vodila stranko. Vi ste kasneje vodili stranko, ne? Ja, takrat, ko sem postala, preden sem postala predsednica vlade, ja. Ste zamrznitvijo. Tako, ampak sem... Kdo se pa je spomnil zamrznitev? Glejte, kdo se je spomnil, gospod Janković se je odločil, da omogoči sestaviti vlado, zbral je način, kot ga je zbral. Torej jaz si sam, predsednica, sam odločil zamrzniti? Ja, se druga, druga ni mogel na tak način. Ste bili prva izbira za predsednico vlade? Pri kom? Pri pozitivni Sloveniji. To ima zdaj sanacijo bank vezo? Verjetno ima. Res? Seveda. Ne, nisem bila prva izbira, ker veste, da smo tudi z gospodom Cerarjem upravili pogovor, pa je nažalost to možnost zavrnil. Ali drži, da vas je za predsednico predlagal gospod Janković, predsednico vlade? Ne. Ne? Ne, skupaj smo se Niste bili na sestanku skupaj z gospodom Jankovićem, Čerinom, Kociprovom, Jederndorferjem, Golobom? Seveda sem bila. Ker vam je gospod Janković rekel, da boste vi. Ne, ni bilo čisto tako. Je bilo... No, pa približno. Ne, ni bilo čisto tako. Daleč od tega. Mislim, da si je gospod Janković želel vse kaj druga kot pa to, da bi nekdo iz njegove stranke postal predsednik vlade. Torej ste vi postali predsednica vlade ob njegovem nesoglasju oziroma nasprotovanju? Glejte, jaz sem dobila ob izglasovanje nezaupnici gospodu Janši 55 glasov, vse glasove kolegov iz Pozitivne Slovenije, gospoda Jankovića takrat ni bilo v državnem zboru, tako da mi svojega glasa niti ni mogel dati, če ga je želel, ne vem, je to bolj vprašanje za njega. Bratuškova je jasno povedala, da je Janković kot predsednici vlade sugeriral naj zaustavi postopke, ki so tekli proti njemu. Če si Zoran Janković, pač misliš, da si lahko dovoliš prav vse. Lažeš, kradeš, spolno izkoriščaš, pa za nič od tega ne odgovarjaš. Več kot očitno so nekateri največji kriminalci v Sloveniji povsem nedotakljivi. Vas je gospod Janković kadarkoli vprašal ali pa vam sugeriral, da malce ustavite ali pa upočasnite postopke, ki so tekli proti nami? Je imel to željo, ampak je moj odgovor vedno bil, da tako kot za njega, za vse ostale Slovence veljajo isti zakoni. In ko ste mu dejali, da pač za vse veljajo enaka pravila, je to sprejel z razumevanjem ali z nerazumevanjem? Jaz sicer ne vem, kaj to ima z bančno luknjo, ampak prav vesel ni bil, ne? Za konec pa je Bratuškova povedala še, da je Milan Kučan saj enkrat prišel v njen kabinet, da pa se je z njim gotovo srečala bistveno večkrat. Kolikrat je bil pri vas na Gregorčevi gospod Kučan? Enkrat. Ne dvakrat? Mislim, da enkrat. Srečala ste se pa dvakrat? Srečala so se pa več kot dvakrat. Iz odgovorov ene in druge strani je več kot jasno, kje oziroma na kom leži ta krivda in odgovornost za prvo kot drugo bančno luknjo. Niso vsi funkcionarji in politiki isti, ne delujejo vsi na enak način, se pa splošno stanje v Sloveniji že od njenega samega rojstva do danes ni kaj dosti spremenilo, kaj šele izboljšalo. Temu je tako, ker je iz ozadja že ves čas vladajo eni in isti ljudje, ki se zgolj prekladajo z ene funkcije na drugo in ki so na te položaje zgolj prestopili z visoki funkcij, ki so jih zasedali že v prejšnjem sistemu. Kot bi rekel predsednik Slovenske demokratske stranke Janez Janša, na raznih državnih funkcijah vedrijo in oblačijo že več kot četrt stoletja. In vedrili in oblačili bodo še naprej, dokler bo oblast pač v rokah levičarskih jugonostalgikov, ki se jim tako zelo toži po prejšnjem totalitarnem režimu. Se pa lahko stanje v državi spremeni na bolje že po prihodnjih državnozborskih volitvah, ko je zopet na voljo možnost, da je izvoljena druga pot, ki ni ujeta v spone socialistično-komunističnih blodenj.